Nogometaši Domžal so odigrali kar dve pripravljalni tekmi v enem dnevu. Prva je bila na stadionu v Taru, blizu Novigrada, kjer so se pomerili z madžarskim prvoligašem Pečijem. Zmagovalci slovenskega superpokala so tekmo začeli odločno in že v prvi minuti je Liridon Osmanaj uspešno prodrl po levi strani. Sledila je podaja na prvo vratnico proti Jaki Ihbejšiju, vendar so Madžari uspeli odbiti. Le tri minute pozneje pa so slovenski pokalni prvaki že povedli. Akcijo je na desni strani začel Ihbejšije, ki je v sredini našel Damirja Pekiča. Slednji je žogo namestil Marku Kovjeniču, ki je slabih 30 metrov neobranljivo sprožil v desni kot nemočnega vratarja Strubliksa. Peči je prvič zapretil 9 minuti, vendar je napako domžalskih branilcev z odličnim posredovanjem popravil vratar Izidor Balažič. V 11. minuti se je prvič do dobra zaiskrilo na igrišču. Bajzat je s komovcem namerno v vrat udaril Osmanaja in sledilo je vse splošno prerivanje. Po nekaj težkih besedah je trener Madžarov svojega igralca, ki bi moral prejeti rdeči karton, vendar le zamenjal. V 17. minuti so domžalčani zahtevali 11 metrovko. Po lepi akciji Amerja Krciča in Uroša Koruna je slednji padel v kazenskem prostoru. Posredovanje Čavšiča glavni sodnik ni označil za prekršek. Le 5 minut pozneje je Kovjenič podal do Krciča, ki je streljal čez vrata. Šele v 35. minuti so do druge prave priložnosti prišli Madžari. Andorka je podal do Demjena, ki je stresel okvir vrat. Nekoliko pozneje je ponovno pobegnil Andorka, kapetan Regedej pa je z 10 metrov streljal čez vrata. Zadnja priložnost prvega polčasa je pripadla domžalčanom, lepo sta na desni strani kombinirala Krcič in Ihbejšije, ki je poslal predložek na prvo vratnico. Tam je bil Darko Topič, ki je z glavo meril za las mimo daljše vratnice. Madžari so med odmorom zamenjali 4 igralce in nemudoma pritisnili proti vratom Izidorja Balažiča. Frilih je že v 46. minuti zadel prečko, 10 minut pozneje pa izenačenje. Po dolgi podaji Regedeja je v gneči pred vrati nespretno posredoval Rok Hanžič, ki je žogo preusmeril v lastno mrežo. V 58. minuti je Pečiju uspel popoln preobrat. Po hitrem protinapadu je Okoronkvo preigral vratarja Balažiča in zatresel prazno mrežo. Domžalčani so odgovorili 3 minute pozneje, ko je po podaji Krciča s kota Topič z glavo še enkrat za las streljal mimo vrat. Sledila je serija kotov domžalskih nogometašev, vendar so Madžari uspeli preprečiti izenačenje, čeprav je bilo nekajkrat precej vroče pred vrati Pečija. Slednji je znova zapretil v 64. minuti, ko je Haranji streljal mimo bližnje vratnice. Tekma se je na to nekoliko umirila in šele v 78. minuti smo zabeležili nov strel proti vratom. Po prostem strelu Oliverja Nadža je v kot odbil Balažič. Zadnjo priložnost na tekmi je imel v 87. minuti Okoronkvo, ki je sprožil visoko čez gol. Čeprav je bila tekma na trenutke zelo groba, so jo domžalčani na srečo končali brez hujših poškodb.